Matjaž pogovor morava začeti 20 let nazaj, ne, ko je Krka postala hit in prvič prvak v Sloveniji. Ja, mislim, super, kaj ćemo reči. Zdaj, lahko je dolga zgodba, lahko je kratka. Pač, fenomenalni spomeni še danes. Res neka na prelomnica novomeške košarkarske zgodbe. In pol, bom rekel, pogon oziroma elan za vse zgodbe, ki so sledile, vse sezone, ki so se odvile tako v Novem mestu in neko moji karieri. Tako da mislim, da sklep okoliščin oziroma poezija teh detaljev, ki se je izlila takrat in smo imeli pač prvič naslov v Novem mestu. Zdaj leto se 20 let, imeli ste kar veliko takšnih in drugačnih dogodkov v tej priložnosti, aj kakšen poseben spomin na takrat? Mah, mislim, ne bi izpostavilo nobenega, ker jih je neko kopica teh nekih posebnih trenutkov, dogodkov, ki so sigurno obeležili tisto obdobje, od tega, da pač smo osvojili, od tega, da je bila to totalna euforija v celem mestu, v celi občini, in od tega, da smo igrali neko fante z ulice, ki smo skupaj odraščali, od tega, da smo se po tisti sezoni nekako razpršili, tako sem že rekel, da je bila to skočna deska, od tega, da je bilo to pač doživetje z družino, z ženo, z bratom in vsem ostalimi. Pač to je bilo res, tako kot sem rekel, nekaj unikatnega in redkost, da se tukaj tazga življenja zgodi. To je tvoj prvi naslov, verjetno vseh nadaljnih pol nisi štel ali pač? Enkrat smo pa res šteli. Mislim, da se številka vstavil, če štejemo se neke pokalne in državne in ne vem kaj, tam nekje na 12, 13, nek tazga. No. Tako da tega je res veliko na koncu. Zadnji je v spominu, je padla Olimpija, svet. Seveda, ja. Pač krok se je zaključil tam, kjer se je začel. Mogoče tokrat malo drugače, ker je pač padla v Stožicah, ne, na tujem terenu ali pa v srcu ali pa v hramu slovenske košarke, ne, čeprav da ima reči hram slovenske košarke, je Tivoli, ne, biti pošteni, ne. Stožice so sem neka nadgradnja te zgodbe in sigurno je bi to en lep zaključek. No. Če na hiter prevrtiva kariero. Kaj še neš, trije fenomenalni uspehi, trije naslovi evropskega prvaka, mislim, da štirje porazi v finalu in eno tretje mesto, pet ali šest ruskih državnih prvenstv, par pokalov, italijanska zgodba je bila. Je bilo tako, kar si si zamislil, kar si sanjil, je bila kljukica? Ma ne, bolj je bila, bolj. Mislim, nisem nikoli sanjal v nekih takih višavah, tako da pač na koncu je bilo to res, tako sem že večkrat izjavil, moj NBA, tudi tukaj v Evropi, ta CSKA je bil sigurno pohvala in nagrada za vse nazaj, pol jasno, da tisti naslov, pa naziv prvega ruskega kapetana, ne, sprav prvega tujca, ki je bil kapetan CSKA, to je pač izjemna čast, ne, ki je res očitno doživio samo redki. To je nekako tono, mislim, Italija je bila itak posebna po svoje, tako reče kot otrok, ne, prestopu tuje državo, ki ne znaš jezika in pa v bistvu v enem letu postaneš prvak zmagovalca, ja, v bistvu. Zdaj si mi že odgovoril pravzaprav na naslednje vprašanje, se dohodko dotaknem tega CSKA in tega vloge kapetana kot prvi tujc v klubu. A je bila to še posebej velika čas, odgovornost, pritisk? Ma v bistvu bilo tako, nekako nam je bilo jasno že od prvega dneva, da to je zelo domačinski klub, da to je državna inštitucija, kjer so Rusi imajo svojo vrednost in so tako to tretirani in bo vedno ruski kapetan. Nekako dosti hitro smo se postavili, mi trije, spravi jaz, Trežan Langdon in J.R. Holden kot vodje ekipe. Nedalec za nami je bil tudi Teo Papaluka s svojim nastopom in temperamentom. Tako da v bistvu ni bilo pomembno, kdo je bil kapetan. Ne? Ali pa bom rekel, tega pravega vodstva kapetan niti ni imel na igrišču. Ne? In verjamem, da po tistem tretjem letu je bilo to odločitev kluba oziroma trenerja, da je bilo prav, da je tudi eden od nas treh oziroma nekdo postavljen kot kapetan, da tudi vodi na tak način, da dobi ta naziv. No. In pač sem imel to neko srečo oziroma čas. Ne. In meni se to zdelo avtomatsko, da sprejme, da sploh ne zavrnem. In ja, se je povečala odgovornost in pritisk. Bil si pa tudi kapetan slovenske reprezentance.
Ja, tudi. Rečeval, da si to vlogo nasledil od Rašota, če se ne motim, pa tudi v Kinder si prišel, ko je Rašot kaj. Tako. Se pravi, sta kleni ekipo vezane, neke spolence vaju. Ja, imamo tudi s to agencijo oziroma agenta, tako da so to neke smernice v življenju, ki so nama bile skupne točke. A morda viš, da imaš v Euroligi boljši odstotek mete za 3 točke kot Jaka Lakovič? Za Euroligo ne vem, vem pa, da nekje v ABA ligi je pred kratkim šlo nekaj ven, da sem tudi tam nekaj visoko procentih in tako naprej. Ja, pač mene so zmeraj učili, ne, da če že šutneš tako, ki ima velik procent oziroma veliko verjetnost, da bo šlo noter, ne, da če res ni idealna situacija, mogoče podej zihar je kdo v boljši poziciji kot ti. Pač, to je nekako bil moj moto, ne, don't force the shot. Ne. Ekipni šport in tako naprej, čeprav danes že ni več, ne. Danes gremo vsi na statistiko, ne, tako, ok. Tema za drugič. Je mogoče v karieri vsem, kaj je bilo grenkega prikusa, mogoče reprezentanci, kaj zmanjkali? Ja, seveda, pač vsi porazi, bom rekel, državnih prvenstv, Eurolige, reprezentance, ta manjko medalje, to so vse grenki okusi, ki še dan danes zagrenijo kakšen takle pogovor oziroma spomin. Ampak jaz ko pravim, pač brez porazov življenja ni zmag in jaz naj bi v tem trenutku ničesar menil, kar se tiče samih tekem in zmag, bi pa, če bi se dalo, izničil poškodbe, ne? Da pač bi še kakšno sezono lahko več odigral, da bi bil zdrav oziroma da bi dlje časa užival v tem športu, ki mi je pač kojil življenje in ga še danes kojil. Zaumenil si poškodbe, s fantika smo se pogovarjali, se je veliko spomnil na to, Polsko 2-9, mogoče bila medalja, če ne bilo teh težav s hrbtom ravno tvoj. No, jaz sem siguren, da tam bi najmanj srebrna visela, če ne tudi zlata, če bi bil jaz zdrav, če bi Goren ostal zdrav do konca, če ne bi tisto koleno zaškripalo v zasedbi takšne, kako smo pač bili, verjamem, da smo bi zreli za medaljo. Ampak ne glede to, da ni bilo medalje, ste najbolj zgradili te kamenčke v mozaiku, da je pol prišlo do tega 2-7. So popolnoma strinjam. Jaz mislim, da so se ti kamenčki začeli graditi že 2005 v Beogradu, in 2007 naprej v Španiji in tako naprej in so to pač zgodbe, s katerimi je rasla reprezentanca, se pravi sami igralci kot zveza in vsi skupaj in cela Slovenija in smo pa lahko bili heroji, junaki, pa nam je pa Bog podaril to wonder kida, ne, Dončiča, ki je pač na koncu dal še zlato medaljo, ne samo medaljo in pač je to zaključek neke spet pravljice, zgodbe. Zdaj, ta naša dobrika se imenuje minuta odmora. Minuta odmora je zelo pomemben faktor v košarki. Se spomniš najbolj nenavadne, najbolj zanimive 60 sekund? Ma ja, jaz bi rekel, da je bilo tukaj finale v Ateni, ko smo igrali z Panathinaikosom, se usedem na klop, pač jasno, trujem, ko me čakam, da bo konc, v bistvu si želim premagati ta Panathinaikos in Mateo pa Lukas poskuša budreti in me takole no, potreplja po glavi in jaz začutim nek klik v vratu in se ustrašim, da sem paraliziran, da ne bom mogel glave premakniti, se pravi grozano, teror vsega skupaj. Ne vem, očitno je to trenutek slabosti ali kakorkoli. Jaz sem pol nekako se ustal in videl, da pač mobilnost vratu in vse skupaj je v redu, ampak res tisto občutek, ko je nekaj preskočilo v vratu, je bila katastrofa. Daleč najbolj nenavadna minuta odmora. Ne vem, kaj je kdo govoril, kaj se je dogajalo, kakšna se bo navodila, jaz se ukvarjal sam samo. Pa je bilo pol, le... Ja, vse BP. Vse BP. Od kje pravzaprav vzel k roki? Kako? Roki vzel. To je. Jaz, kolikor jaz vem in verjamem, da je tem tudi tako, pač Ruki, ne, je novinec v ekipi, ne, in je to preraslo iz neznanja oziroma nevednosti oziroma poenostavljanja zadeve iz Ruki v roki. Ne? Pač nekateri od naših veteranov takrat v novomeški Krki pač ne razume Ruki in roki in je to bilo pač eno. Ne? Ko gre Matjaž danes na igrišče s svojimi sinovi, kako to Ne razumem vprašanja. Kakšen rezultat? Ne igramo. Ne igrate? Ne, mečemo. Malo mečemo. No, če Matjaž pa mečete, ne igra košarke več. Če pa mečete? Roka je pa ostala najbrž, ne? Roka je ostala, vse ostalo je pa žal primerno 40 let staremu staricu. Se pravi, se ne da pol tako, je, borba je. Ne, to vedno, ne, ampak pač telo je sem še za kakšno kolesarjenje pripravljeno za skoke in tek, pa žal ne. Do kolesarjenja še pridejo, da se malo tako, kako se v teh novih
najprej košarkarskih vlogah znajdeš, funkcionarskih, rečeva. Pa dobro, to pač sem se od nekdaj želel biti funkcionar v košarki, ne, bolj kot trener oziroma kakšen menadžer v bolj teh vodstvenih vodah, se pravi, kakšen upravi oziroma menadžer, direktor in tako naprej. Tako da tudi na tem področju že kar nekaj izkušen, se pravi, že pred leti v Krki, eno leto na zvezi, zdaj pa pač neko strico v zadju oziroma alfa in omega ob še parih ljudeh novomeških trotov. Zdaj slabo leto oziroma, dajmo reči, pol leta tudi v upravi Krke, tako da vse v redu. Uživam v tem, kar delam, tako bom rekel. No, dajmo, kakšno večer sam še v teh trotih, ne? To so res neka taka lušna, simpatična zgodbica. Hvala. Kar se je začela in hvala. Zdaj lepo še kar raste, ne? Ja, pač jaz mislim, da počas prehajamo oziroma imamo vse pogoje že za neko akademijo. Trenutno nas imenoval mini akademija nekih mladih igralcev z par veterani. Mislim, da je naš plafon druga liga, nimamo ambicij, da bi preskočili v prvo, tudi mislim, da je nesmisel imeti dve ekipe v prvi ligi v Novem mestu. Spravi, mislim, da bo veliki zeleni klub zmeraj bil številka ena, mi pa bomo mali rumeni, bomo številka dva. Mi bomo valilnica oziroma neka proizvodnja za mlade in perspektivne novomeščane in vse ostale iz cele Slovenije, ki želijo delati pri nas. Super, poleg tega si pa tudi uspešen podjetnik, ne? Ja, vse trudim. Tako pa, gre to podobno kot v športu? Ja, je, zelo podobno, ja, pač recimo, mislim, da tale COVID nam je vsem dal zelo vetra oziroma smo dobili po ušesih in smo se pač mogli resetirati, spet zaštartati znova. Mi smo se v bistvu v tem obdobju tudi malo razširili, zdaj tale atri smo prenovili, pizzerijo preselili v kavarno, tako da smo združili neko dve enote v Novem mestu, spravimo pivnico, kavarno in pizzerijo na eni lokaciji, tako smo zdaj trenutno. V Kostanjevci smo prevzeli oziroma odprli eno pizzerijo, ki je že več kot 30 let na enim in istem mestu, se pravi na neko tradicijo. Iz te zgodbe piva in pivnice smo se razvili v neko aktivno športno življenje. Podajamo se v vode, sponzorstva lokalne rekreativne košarkarske lige, podpiramo MTB zgodbo, s TPV-jem sodelujemo s tem, bom rekel, električnimi avtomobili, eko zgodba, skratka dajemo se v nek experience, se pravi, prodajamo experience, ne samo pivo in pico. Želimo, da stojanka, ko prideš nam, da se dobro počuti, da gre z pozitivno energijo od nas, oziroma da ga celo stimuliramo k temu, da nekaj trenira, se pravi, gre na košarkarsko igrišče, gre teči, gre na pohod oziroma ga se zapele s kolesom in pol pride na zasluženo pivo, alkoholno, brezalkoholno ali nekaj pojasno. Skratka, mi smo nekako family active story v tem trenutku. Super, omenil si kolesarstvo, to je zdaj tvoja nova strast, ne? To gorsko pa ni kolesarstvo. Več tako nova, ja. To je zdaj recimo nedobrih 6 let, da se jaz resno, resno ukvarjam s tem, amatersko seveda, ne hodim na dirke, ne vozim downhilla, ampak zginem pa v hostel tele dolenske griče, tu čekam drugam. To je kaj pol, odklop, ali to... Ja, to je odklop, tu pač Matjaž gre za 3 ure na kolo, naravo, nisem red zaprt v dvorani, ker sem bil prej 15 let v dvoranah, tako da grem v naravo in se tam... Bil si se pravi v kolektivnem športu, ekipa je bila pomembna, posle ekipa pomembna, se pravi tam si pa... Ja, to je moj, bom rekel, ventil, to je moj hobi, moj šport, moja rekreacija, pač res vest. Izjemno, izjemno živam te in stimuliram oziroma probam nagovoriti se prijatelje oziroma potencijalne voznike. Evo, da še zdaj zaključimo, nekaj si že omenil sicer, glede na številne izkušnje bogate z večjih vločih, en zdaj na svet, te mladi generaciji, mladim, ki prihajajo, košarkarjem. Košarkarjem? Ja. Pač ustrajate, druge zgodbe ni. Talent ne zmaga vedno, najboljši, ostraje, trenere, to je glavni in edini na svetu, v življenju, v poslu, v športu. Super, hvala lepo. Malenkost.